Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Na trgu je nov proizvod in sicer pivo za homoseksualce. Namreč trije švicarski poslovneži so se odločili, da bodo naredili eno prav posebno sorto pijače, ki se imenuje gejevsko pivo oziroma queer beer. No, za samo pijačo se ne bomo danes ukvarjali, gre pa za to, da smo uspeli zbrskati, da je sama ideja za ta proizvod in še za marsikaterega drugega v bistvu zrasla prav v naših domačih slovenskih, še bolje povedano štajerskih logih in danes je tukaj ta gospod, ki pravi, da je najbolj prizadet zaradi teh stvari, da mu že celo življenje kradejo ideje njemu in njegovi družini, gospod Repič. Gospod Repič, dober dan. Dobar dan. Torej, vi pravite, to je vse vaša ideja, tudi ta queer beer. No, gledajte, naša. Mene srce boli, ko tak vidim na novicah to, razumete, pa gre, v bistvu naša vreča doma pa stane prazna, da ni samo moja, to je moja od brata, od fotra, pa vse tak, mi smo pač, sredite, vsak ima neki dar, ne, mi za šolo neko nismo, da bi neki, pa za neki red, da bi si cote zlagali, pa to še imamo zdaj hantle ženami, ampak smo pa nekak, tak bi rekel, bolj izumitli, no, imamo žilico, zato se vete, umetniki, pa to niso skregani z realnim življenjem, tak smo mi tudi, mi se nas znamo skuhat, pa nič, ne, in ko vidim toti queer beer, mislim, še od Anice Sinko, Mabife, tam pri nas, lahko potrdi, kdo je to prvi rekel, to sem zdaj jaz, ne da bi se hvalo. Aha. Ko pač, vete, po leti gre sod k koncu, pa cevi niso spucane, pa slabo kompresor dela, ni hujšega kot prto pivo in to toplo pivo, ne. In tak mi je pubec dal, razumeš, ne, in več kot toplo pivo, in jaz smo vedno, to vsi bejo, vedno smo rekel, či ti Peter, kaj mi te tudi toplo pivo zavaš? In to je to toplo pivo, kvir bil. Ja, to je, zdaj vidite, ne, ja zdaj nisem, tam je sicer gore rosa, pa to na kozarcu nareta, samo jaz se grem staviti, to je bolj toplo, ker to ti mrzlo, na, paše, glavno neko vnetje, pa to vete, to ni, ne, to je. In jaz takrat, ko sem to rekel, ne, zadnjič, ko smo to rekel, to poletje, no, zdaj tak ni, zdaj tak, ne, pijem odprtega, ne, flaši, zdaj pijem po zimi. In na zadnje poletje, ko sem to rekel, sem jaz enega videl s takim klobukom, jaz sem rekel, čekal je toti. Pa so bili vsi tiho gostini in to je bil Švicar. Mislim, to je 100%. Ampak vse, vsakamo čas, tak se to dela. Mislim, treba je butle izkoristi, da sam daš nekaj v žep. No pa pravite, da to ni edina stvar, gospod Repič. Ni edina stvar, začelo se je dosti prej. Je moj starejši brat, ko moj mati vedno se bom odilo v fabriko zjutraj, dok še je delo, ob šestih, te pa je vedno mogo močen zajtrk jest. Pa moj mati hreno, ki je navadno skuhala, te pa tako mu je dala zvilce dol hreno, ko je hreno, ko prejel, pa rekel, mater, kaj je to vroče, ko pes. Ne, hrenoga sva, ne. Ja in? Ja in. Če 4-5 dni grema mi, ako tak redko smo šla v Maribor mimo kolo dvora, ima veliki napis hodok. Pa hrenoga, ne, pa se mi je čudno zdelo, pa smo strica, ko v pisarni delo vprašala, kaj hodok pomeni, pa rekel vroči pes. A brat rekel, spet se nam umazni. Pa sem rekel, kaj, ja še štekl nisem, kaj? Ja se veš, da sem jaz rekel, da je vroče ko pes, ne, pa kaj si ti, no? Kak nam pa kradejo? Ja, gospod Repič. Ker imam ja še, to nisa edini, to naša familija, že pravim, korenine ima take, da so nas izkoriščali. Že stari Repič, to je, mislim, da prav dedek je bil en prvi geodeto, tu v Mariboru, po vojna. Geodet. Ne, tu se je začelo parcele delati, ki bo kaka tovarna, ne. In on je na studencih rekel, tu, pa na teznu, pa tam bo, ne, tovarna. No in kaj je bilo? Videli ste tam, razumeš, ne? Zdaj pa staj Repič ni bil tak, razumeš, da bi se uklonil oblasti, rekel, kam jaz za to dobo, tam, to sem si jaz mislil, sem rekel tam, tu ne, pa so se posrali, pa so te Boris Kidiš, ne, tam so te vlake, pa to, kaj so pa že imeli tu, napise, pa vse gor, to je skozi stoletja, ali pa foter moj, pa mati, to še zdaj veta, včasih bolj, mi ko smo tam z Ravskega polja, ne, kurenti hodijo, vsem pa tja, mama je imela tako službo, da je prala, mislim, delala je v pralnici in vedno zvečer se je mazala s kremo, normalno, in to se pa tega domače kreme. In medtem, ko se eno večer za čas pusta mazala, tak po rokah, ne, je rekla, ne, mojemu ate Francijo, čuj Franci, čujem neko ruženje, kaj so kurenti vuni? No, ta moja mati, še zdaj že veča, lahko potrdi, pa je Lea, ne, ime je Lea, ne, in foter je rekel, so Lea, ne. Po pa gre mati enkrat trgovino, pa če na vsake kvarte, razumeš, pa kremo, pa nese domov, pa staremo, kaže, gled to, spet, pa on še šteko ni, razumeš, ne? Pa mu razloži, se spomniš, kaj bili kurendi, pa nas vprašal, pa si rekel, so Lea, ne? To so skup dali, so Lea, ne? Pa stariš takrat rekel, mater nam kradejo Lea, ne? No, en tak še tipičen primer, pa naš pes, Bobi, ne? Vete, mešanci so bun z vraga. Pameten tak, Bobi, da je po zadnjih tacah ritensko hodil. Samo psice imel rad, bolj ko nas vse. To pa, imajo sicer rad fotar gospodara, ampak ko pa je za voho, deda ni bilo, ded bi še srno verjetno našgal, če je že nik, en lovec videl, ne. V glavnem, da pa si Bobija domov zvabo. Mu je foter take palčke peko, vete, to je, naredil je tak, naredil je testo, razvalo to, narezal pa mu take palčke, slane mu je speko,
da smo ga te privabili. In navadno je šel vun, pa smo der bobi, palčke in pes perleto. In sosed, ko pa je bil malo bolj pameten, pa je čul to, ne? Pa vete, že kombinacija, pa to, ki je rekel, s čem pesa privajamo, on celo porobo, ker jaz sem tudi to jedel, se to ni bilo zev srano, če bo za pesa. Pes je pač morate, rad glicko že takrat. Fotar gre na Ptuj v trgvino, pa prinese domov, bobi palčke. Pa če te brat moj ni vejo, bomo vam vse razložil, pa brat pravi. Mater nam kradejo, a to? No, to pa res, gospod Repič, to je res vam kradejo. Ne levte misli, zdaj je to samo naša familija, to celi narod slovenski, tak smo takate leta, da to nismo vnaučili. Čute, Nikola Tesla, vsi vemo, vse to ni bil Hrvat, to je bil bolj Slovenec. Bom on je Američan bližal Mažarnico v krado. Kdaj se dobro nas halo za žiko, on to prinesel od Tesla, je bil res halos, ne? Kdaj so že na Žarnico svetli? Pa puh. Puh, tudi vse mazne Avstrici, razumem, samo ne moreš, ker te, to ti vkradejo. Ali pa Rusijan, recimo. Oni, razumeš, majmon je tam prek Rokovskega leto, pa ne vem, vse naredil, vse knjiga bil, Rusijan pa še padalce metal v tistem cajtu dol. To pač kradejo, nam že odnegle. Ja, hvala lepa, gospod Repič, to je bila še ena resnica, dame in gospodje, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Ja, čujte, zapomnite si, brez študentskega servisa Maribor, ne je bilo Milana.